Mesto je staro 200 let, ima 100 000 prebivalcev in niti enega ni, ki ne bi bil podoben vsem drugim. Povejte mi, kaj mi je, da sem danes tako srečna? Kot da grem z jadri. Nad mano prostrano, modro nebo in velike bele ptice letajo. Od česa je to? Danes zjutraj, ko sem se zbudila in sem zagledala vso to svetlobo in pomlad, mi je v duši zaplala radost. Silno sem si zaželela domov.